Bolnišnica v Krškem je pravzaprav dolgo željen projekt, ki je bil tudi načrtovan pred leti že in praktično skoraj 10 let je trajal takrat, ko smo dobili prvo gradbeno dovoljenje na drugi lokaciji. No, po relativno velikih zapletih zaradi tega, ker gre za gradnjo v starem mestnem jedru, ki je kulturno zgodovinsko jedro in je tudi tako varovano, smo le prišli do umestitve in na koncu tudi gradbenega dovoljenja. Po več kot 2 letih gradnje smo uspeli objekt tudi dograditi in ga bomo seveda 9. junija predali svojemu namenu. Govorim pa zdaj v prvi fazi, to je prizidek knjižnici, ki je veljal nekje 4,4 milijona evrov. Seveda je pred nami še naloga, da obnovimo tudi obstoječi samostan, kajti v fazi urejanja vse dokumentacije smo uspeli od kapucinskega reda odkupiti tudi samostan v veliki večini in pa park okrog samega samostana in ta praktično vrsta center, ki dolga leta ni bil urejen, se pravi lastniško. No, sedaj smo to tudi uspeli urediti, tako da s tem imamo odprto tudi pot za drugo fazo, ki bo veljala pa nekaj okrog 3 do 3,5 milijona evrov in naj bi jo začeli v naslednjem letu. Ja, za gradno knjižnice je bil v veliki meri občinski denar, nekaj malega smo dobili tudi od ekosklada kot sanacijo energetsko.